Minulo soboto je v sobuškem BTC-ju potekal že 10. jubilejni kolesarski maraton BT Ciklin. Ja, tako, danes 10. tradicionalni BT Ciklin v sodelovanju z Medvečinsko športno zvezo Moravske Toplice. 3 proge, kot vedno, vreme smo naročili, pričakujemo ta nekaj med 130 in 150 kolesarjev, en teren pred maratonom Franjem v Ljubljani, tako da jaz upam, da bo vse ok. Bo to nekaj vrste zadnje prireditev pred dopusti in potem spet na jesen, tukaj pri vas BTC-ju? Ja, tako, zdaj pred počitnicami seveda kot tradicionalno junija že ta maraton, potem malo počitnice, septembra pa spet pripravljamo dogodke. Tudi tokrat se je maratona udeležilo čez 100 kolesarjev. 10. tradicionalni kolesarski maraton BTC Ciklin, ki ga skupaj pripravljamo BTC in Občinska športna zveza Moravske Toplice, in to je že tradicionalno 10. sodelovanje. Mi smo bili tudi tisti, ki smo zastavili traso pred 10. leti, sicer z nekimi letošnjimi korekturami, ali mislim, da se ta vtisnila v kolesarje in da kar lepen število prihaja v Mursko Soboto. Kako bo potekalo sam maraton, samo tekmovanje, mogoče malo pravila ali so drugačna, mogoče malo tekmovalnega značaja ali dejansko bolj rekreativnega? To so rekreativni kolesarski maratoni, se pravi, da vsak, ki se je udeležen z maratona, vozi v cestnem prometu in se pridržava cestnem prometnem predpisov. Sicer mi imamo svoja gasilska vozila, pa tudi svoje motoriste, ki bodo spremljali maraton, tudi imamo redarje na kritični točki, tako da na koncu koncev rečemo, da nekateri res izkoristijo to tudi za svojo tekmovalno značilnost, pa vemo, če treniramo nekaj, da se radi tudi tekmujemo. Koliko je sodelujočih? Približno imamo vsako leto nekje med 120 in 170 sodelujočih. Letos ne vem, kako bo, ker sta na vodniku tudi še 2 maraton. Danes je polimaraton znani v Ptuju, jutri še tradicionalni maraton v Radencih, ali mi upamo vseeno, da bo prek 100 rekreativcev, ki bodo zadovoljni, potem dohajali tudi domov in povedali vse najboljše v maratonu. Bodo nagrajeni vsi sodelujoči? Vsi sodelujoči pri plačilu štartnine, ki je simbolična 35 evrov, za otroke 3 evre, za odrasle 5 evrov, bodo dobili spominsko majico, ki jo vidite tudi na meni, spominsko kapo in še bodo nagrajeni z bonom, ki ga podarja bon BTC za nakup hrane oziroma da lahko gre na hrano v Spar restauracijo. Kakšen je pa odziv dejansko ljudi na take stvari, rekreativnega maraton, v tem primeru BT Ciklin, zdaj že 10. leto, torej se je zadeva prijela, tudi pri ostalih kolesarskih maratonih, po Pomurju recimo? Ja, bi rekel da, čeprav je teh maratonov že letošnje leto, še nazaj opažamo, da to raste, da jih kar je nekaj maratonov, zato tudi imamo idejo eno, da bi združili kao neko kolesarski pokal Pomurje v maratonih, kot imamo že v tekih, pomurski rekreativni pokal v tekih, tako bi nekaj naredili v Pomurskem, da tudi več ljudi, rekreativcev povabimo na samo udeležbo v teh maratonih, da spoznajo, da to ni samo tekmovanje, nego je tudi druženje, spoznavanje drugih ljudi in poznavanje druge kulture. Na maratonu smo lahko zasledili zveste obiskovalce. Vi se že udeležujete tradicionalnih teh kolesarskih maratonov, tudi letos. Kaj vas je pripeljalo sem? Ja, pa zdaj sem pač zadovoljstvo. Se vsako leto udeležujete kolesarskega maratona? Samo tega ali povsod po Pomurju, po Sloveniji? Zdaj sem bil poškodovan leto dni, pa nisem pač odlane. Kakšno kolo pa imate? Najmodernejšo? Ne, ne prestižno. Kakšno je to? Starejšo. A vozite zaradi rekreacije, zaradi zdravja ali zaradi druženja? Ja, zaradi druženja, rekreacija. Ja, redno. Vedno, razen zadnje 2 leta, zaradi poškodbe sem bil odsoten, drugače pa vsako leto. Pri vas je bolj to rekreativnega značaja ali tekmovalnega? Maraton je sigurno rekreativen, vendar jaz grem vseeno voziti na čas bolj, ne? Tako da malo boljši trening, ne grem čist turistično, ampak grem. Se pogosto udeležujete, ne samo tega tukaj v Murski Soboti, BT Ciklin, ampak tudi v ostalih maratonov po Sloveniji, mogoče v tujini? Tudi v Avstriji, tudi na Hrvaškem, po Sloveniji cele, tudi na Primorskem, na Gorenskem, dosti.
katero turo ste izbrali oziroma katere? Danes sem izbral 27, ker sem prišel iz Radgone z biciklom do sem, pa tudi domov moram priti in jutri je pa radenski maraton, on pa je težki, ne, pa treba malo energije prišparati za jutri. Ponavadi hodite sami ali v družbi na take maratone? Običajno hodim kar sam. Za dušo. Rekreacija, ni tekmovalnega značaja? Ne. Kaj ste izbrali, katero progo? 27. A ne najdaljšo? Ne. Zakaj ne? Nega kondicija, za dosta. Se pogosto deležujete tudi drugih maratonov? Tudi. Torej, vse je smisel druženja? Ja, na BDC sem bil še vsakšan. Ja. Desetič, dobite eno majico zdaj. Ja, zdaj sem dobil. Tudi vam je prva rekreacija? To je važno, ja. Ne tekmovanje? Pa, dobro, tekmovanje mora sikdar poleg biti, ne? Koliko vložite v opremo? Pa, ne bi v tom zdaj, ne vem. Vam je veselje, torej ni problem? Seveda. Pogosto se doležite tudi drugih maratonov? Ja, ta do celja idem. Ja. Dolgo že kolesarite? Ni 8 let. Ponavadi v družbi, ne sami? Pa v družbi je bolj interesantno. Bolj interesantno, če smo v družbi. Katero progo ste izbrali? Ta veliko. Spet drugi so se maratona v Murski Soboti udeležili prvič. Večinoma mariborskih, polja, to nam je pač najbliže. Smo pa letos tu prvič. Čemu je namen torej vas, da pridete na take maratone? Zakaj? Družinsko kolesarjenje. Bolje rekreacija. Točno to. Tako ste šli na najdaljšo progo? Ne, 27. Tudi otroci? Tudi otroci, absolutno. Smo leto že 41, ko prekolesarili, ampak zdaj smo se odločili za 27. Vreme je bilo minulo soboto pravo za kolesarje, najkolesarje so prijeli tudi pokale. V prostorih nakupovalnega centra pa je svoja dela razstavila Danica Šubernik. Ja, tematika je življenjska. Tema razstave je v vrtincu življenja. To je pač moja mogoče malo biografska razstava. Pač razstava je namenjena, da predstavi mene kot umetnico, kot slikarko, kot ilustratorko, tudi kot, ne vem, da me spoznajo ljudi v Prekmorju, ker jaz sem pred kratkim prišla živeti v Prekmorje in pač želim si se predstaviti. Da kažem. Kako dolgo bo trajala razstava? Razstava bo trajala 2 meseca do konca julija, do 31. julija, tako da vabim se, ki so z BTC-u, da pridejo tudi v galerijo in pogledajo moju razstavo. Razstava bo na ogled do konca julija.